That's sweet! That's big! Awesome! Sedem! Šest! Pet! Štir! Tri! Dva! Ena! Srečo! Tako, če povem, kaj se dogaja, da se peljemo, a na v bistvu avto še ni vžgal. Evo, dejmo. Čekaj. Pa bremze, ful dobro privaš. Še dobro. In kaj ravnina, mi gremo pač privat. Oh, ful dobro. Evo, pospešujemo, 35. Ne, cele, lahko še malo porivamo, ej. Tako malo to navadbo za danes, veš. Maja se nam zmanjšuje hitrost. Nečko pa res. Opa! Yeah! Lej, parkiše! Dobre. Probujte zadnje. Lahko pa tam porunem, se prdečem. Ne, ne vem, če bomo prišli nekaj. Ne, pa moje ne. Lej, to! Aj, kakela. Ja. Pa smo posneli filmček.